Spoštovane kolegice in kolegi, začenjamo peti dogodek, tradicionalni na Fakulteti za elektrotehniko, 5 minut za merjenja. Ne glede na vse okoliške težave, mi ta dogodek začenjamo in začel bo dekan Fakultete za elektrotehniko, profesor dr. Gregor Dolinar. Gospoda dekana vabim zraven, ker smo brez mask, da se obnašamo odgovorno, bomo gledali, da smo na distanci najmanj 1,5 metra, pa še rajši malo več zaradi merilne napake. Zelo me veseli, da bodo sodelavci Laboratorija za metrologijo in kakovost tudi v teh posebnih časih organizirali dogodek 5 minut za merjenja. Jaz se jim za njihovo požrtovalnost zahvaljujem in prepričan sem, da bo ta dogodek tudi v teh časih, v teh posebnih razmerah uspešen in bo pritegnil pozornost študentov in drugih. Hvala. Torej, kot je v uvodu povedal dekan profesor Dolinar, tudi v teh razmerah izvajamo vsakoletno prireditev 5 minut za merjenja, kjer želimo promovirati najširši publiki problematiko merjenj. Tudi v teh razmerah se je pokazalo, da je merjenje izredno pomembna dejavnost, še posebej merjenje temperature in vsega ostalega. Letošnji dogodek je že 5. po vrsti. Potekal bo seveda v drugačnih razmerah. Dilema je bila, ali ga sploh izvesti ali ne, pa vendar smo se odločili, da ga bomo izvedli in poskušali, da bi bil kljub vsemu ne le navidezen dogodek, ampak čist realen dogodek. Namreč, realen dogodek v tem, da prikazujemo realne tematike, čeprav bojo dosegljive na drugih medijih, vendar nič ni navidezno, vse je realno, tako kot je realno naše življenje, kot so realne težave, s katerimi se soočamo. Eno od vodil v teh časih je tudi to, da je Univerza v Ljubljani s vsemi svojimi predhodnimi članicami vedno delovala od svoje ustanovitve naprej. Delovala med vojno, nemško okupacijo, italijansko okupacijo in bilo bi zelo nerobe, če bi mi zdaj ne zmogli ponoviti tega, kar so že naši predhodniki naredili. Letošnji program je sestavljen iz zelo aktualnih tem. Tem, ki so vezane na našo realno razmere in sicer imeli bomo zanimivo predavanje vezano na brezkontaktna merjenja temperature. Tudi v naši avli na Fakulteti za elektrotehniko imamo vzpostavljen sistem za brezkontaktno merjenje temperature, po domače termovizijo, kar se je pokazalo v teh časih izjemno, izjemno koristna aplikacija zelo moderne tehnologije. Tudi v tem primeru in v tem predavanju bomo pokazali, kako je bazična znanost, če zmore aplikacijo v realni inštrumentaciji, lahko koristna za vsak dan. Poleg termovizije bomo se ukvarjali tudi z elektromobilnostjo. Slovenska firma bo predstavila svetovne dosežke na področju elektromobilnosti in elektromotornih pogonov. Imeli bomo predavanje o energetski učinkovitosti, ker vsi vemo, kako je to pomembna tematika. Da ne pozabimo na okolje, merjenje črnega ogljika, kjer je tudi Slovenija s svojimi meritvami v svetovnem prostoru predstavlja vrhunc. In potem nekaj, kar je vsak dan prisotno, meritve v športu. Premalo krat se zavedamo, da so meritve v športu ključne za pozicioniranje končne razvrstitve posameznih tekmovalcev. Premalo krat pozabljamo, da so izredno majhne razlike med posameznimi mesti v športu popolnoma drugačne, kot se neka druga fizikalna merjenja, tako da ta tematika je zelo pomembna. Poleg teh predavanj bomo pa pokazali tudi vsebino našega študijskega programa tehniške kakovosti, kjer se v največji meri ukvarjamo z meritvami, standardiziranimi postopki za meritve in podobno. Neposrednega stika z posamezni predavatelji v času tega dogodka ne bo možno vzpostaviti, ampak
upajmo, da se bodo razmere malo toliko normalizirale, da bomo imeli možnost direktnega kontakta. Zahvaljujem se seveda ekipi LMK, ki je vse to pripravljala v teh časih, zadnjih mesecih, vsem zunanjim predavateljem in seveda vodstvu fakultete, ki nas vedno v tem podpira. In zdaj še zelo praktično vprašanje na vodilo. Namreč mi smo tukaj v popolnoma prazni vhodni avli fakultete za elektrotehniko, ki je v času tega dogodka vsako leto polna in kje bojo ta predavanja dosegljiva. To bo na spletni strani Univerze v Ljubljani, na spletni strani fakultete oziroma spletnem mestu laboratorija in ostalih socialnih medij, predvsem Facebooku. Hvala lepa.